živijo v novem vlogu. Mi smo se danes najprej zapeljali dol do mestja, od tam, kjer smo prejšnjič spali. Tam smo se z enim taksistom, po kar velik cenkanja, zmenili, da nas je zapeljal tlele do enega izhodišča. Zdaj gremo pa do jezer. Pot je bila kar zanimiva, ker je res 4x4 avto. Tako da, ja, šnof smo dali v prtlažnik, mi smo se pa tudi malo premetavali med vožnjo. Imamo pa zdaj koliko? 2 uri? Ja, vse skupaj naj bi bilo 2 uri. Zdaj, če bomo veliko selfie ali pa tako naprej, bomo malo dal, ampak ja, v glavnem gremo po takem lepem grebenu, da na obe strani vidimo in je prav lep razgled. Tako da, mislim, gremo pa do Koruldi jezer. Danes po dolgem dnevu smo se iz mesta pripeljali do semle, le smo v eni dolini, tjale so kar visoki vrhovi, na drugo stran so še višji, zdaj se jih ne vidi, ker so že večinoma v oblakih, ampak ja, zdaj bomo tukaj najbrž par dni, ker se obeta čez par dni tudi slabše vreme, tako da bomo to prevedrili tukaj. Jutri naj je bilo še lepo, tako da bomo šli tlele do enih slapov, pa do enega ledenika se tudi da. Nismo se še čisto odločili, kam pa kako, pa kdaj, ampak kakšen lep hajk se nam sigurno še obeta. Danes je bolj slabo in oblačno vreme, ampak vsak je to se tudi malo zlupta, tako da smo, čeprav smo zgodaj zjutraj vstali, gremo zdaj šele ob 12. ali koliko je ura, proti slapu Ždugra, ki je baje 2 uri oddaljen, pa nekih 400 metrov višinske razlike. Ja, nad njim je en ledenik, z katerega se ta slap napaja. V glavnem gruzijem ogromen teh ledenikov, cel ta del Kaukaza, pa tudi pol na rusko stran. V glavnem, če bi nadaljevali pot nad slap gor, bi prišli do ene, bi rekel, kot karavle, kjer bi nas prašali za dovoljenje za mejno območje. Namreč potem so samo še hribi do Rusije in imajo nekje pač graničari že dokaj v notranjosti Gruzije.
Včeraj je bil tak deževen dan, ampak se nam je uspeli to mesto na en sprehod po tej planini, tako da niti ni bilo tako slabo. Zvečer smo mogli malo prežgati sicer hiter, tako da so se nam pa pol cune hitrejš posušile, ker je lepo zrak posušil. Danes ne bi bilo sicer deževno, čeprav zdaj do povdne je še kar sončno. Bomo videli, kako bo bolj popovdne. Upamo pa, da bo potem jutr lepšno. Bomo videli, da bi lahko šli počasno v ta dolg hajk. Se že kar, nas že kar pete srbijo. Državni službi skoraj isto. Evo, mi se tukaj že veselimo tega le pohoda naslednje dni, da smo zdaj postavili šotor, da preizkusimo, a vse deluje oziroma če so vse palce in tako naprej, pa koliko bomo imeli prostora noter štodiramo. Zgleda kar cool. Danes je bilo vreme precej lepško, ker je bilo napovedano, na koncu je bilo praktično cel dan nekaj sončno, malo oblačko, ampak dežval je ene dvakrat pa ene pet minut, tako da res ni bilo hudega. Smo sedeli zunaj in kar uživali, tako da ja. Res je bilo super, tak relaxing day, mislim, za razliko od dežja, ki smo ga pričakovali, je bilo prav fajn, da smo lahko zunaj bili in se fajn imeli in res je bilo super, tako da bo kar težko zdaj oditi jutr, oziroma že danes večer v mestijo, tako da jutr poštartamo. In upamo na lepo vreme. Tako da ja, to je to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Ja. Živjo.